Dobar dan vsem. Rešimo zdaj novajo z električno silo, torej Coulombova sila. Imamo tri naboje postavljene v oglišča nekega pravokotnika. In ta pravokotnik ima stranici A in B, ki merita A 1,2 metra in B nič več kot 6 metrov. Naboj v A je minus nič več kot 6 mikrokulomb, naboj v B je nič več kot 9 mikrokulomb, naboj v C je nič več kot 3 mikrokulomb. In tukaj v resnici je dosti sil, ampak mi se osredotočimo, nas zanimajo sile na naboj v oglišču B. In torej iščemo silo, ki je med A in B, silo, ki je med C in B, in rezultanto teh dveh in pod katerim kotom je ta rezultanta. Sedaj, tukaj predznaki naboja nas bodo zanimali samo zato, da ugotovimo usmerjenost sil, ampak potem jih ne bomo upoštevali v računu, ker nas zanimajo samo velikosti sil. Mi se, kot sem rekel, se osredotočimo na naboj v B. Naboj v B je pozitiven in torej naboj v A, ki je negativen, ga privlači, zato sila je tako. Naboj v C je pozitiven in ker tudi naboj v B je pozitiven, ga odbiva in sila je tako. Tukaj imamo te dve sili pod pravim kotom, narišemo pravokotnik, rezultanta je ta in kot je ta. Torej, zdaj sila med A in B. Imamo konstanto krat naboj v A, naboj v B, ulomljeno A na drugo. Zakaj A? Ker razdalja med njima je A. Torej, to konstanto damo vrednost, ta naboj v A, torej, kot sem rekel, ne upoštevamo predznakov nabojev, tukaj za vrednosti, naboj v A, ki je v mikrokulombih, ker mikro 10 na minus 600, napišem kot nič več kot 6 krat 10 na minus 600 kulomb. Naboj v B napišem kot nič več kot 9 krat 10 na minus 600 kulomb. In tukaj ta A imam 1,2 na drugo, metrov na drugo. Ti metri na drugo se krajšajo, kulomb in kulomb se krajša s kulomb na drugo. Če jaz računam 9 več kot nič krat nič več kot 6 krat nič več kot 9, ulomljeno 1,2 na drugo, dobim približno ta 3 več kot 4. In tukaj za potenco 10, 10 na 9 krat 10 na minus 600 krat 10 na minus 600, 9 minus 6 minus 6 mi da minus 3. In torej dobim 10 na minus 3 newton, kar lahko napišem kot milinewton, 3 več kot 4 milinewton. Ta F med C in B se naredi popolnoma na isti način, tukaj imam naboj v C, naboj v B, jasno, ulomljeno, pazimo, razdalja, dolžina B na drugo, ker tukaj razdalja je B. In torej, napravim tudi izmeri, kot prej, ker so mikrokulomb, 10 na minus 600 kulomb, in torej tukaj, če zračunam 9 več kot nič, krat nič več kot 3, krat nič več kot 9, ulomim nič več kot 6 na drugo, dobim približno 6 več kot 8. Tukaj imam zmeraj iste potence kot prej, dobim zmeraj 10 na minus 3 newtonov, torej milinewton, in sem dobil to. Sedaj, za rezultanto tukaj, to je diagonalnega pravokotnika, dobim s Pitagorovim izrekom. Torej, kvadratni koren od FAB na drugo plus FCB na drugo. Dam te vrednosti na drugo, seštejem, to je pod korenom, zračunam koren in dobim, koliko je vrednost te rezultante. Zdaj, še nam manjka kot. Tukaj lahko upoštevam tangens od alfa, ki je nasprotna kateta, ulomljeno priležna kateta. Nasprotna kateta je tak, je enaka FCB, priležna je FAB. In torej zračunam to razmerje in dobim 2. Tangens alfa je 2. In lahko zračunam približek, da alfa, torej arctangens od 2, je približno 63 stopinj. Tako, prosim, všečkajte in vpišite se. Hvala.